sledimo drugim, namesto da bi sledili sami se. Če veš, kaj je tisto, čemu se približuješ v življenju, poslanstvo, boš srečen v življenju. Ne boš imel potrebe, da bi postal nekdo drug. V bistvu je samo to, da se zjutraj povežeš sam s sabo, da sam sebe pogledaš in da si povedeš, to je to, jaz sem car tega dneva, gremo naprej. In ključni moment so bile sanje, ki so pripeljale to idejo, kako postaviti ravnovesje v svoje življenje. Ne? Kot kozarec inside glas, kot celota, v njem je toliko različnih elementov in študij in znanosti, da je težko dati v neko celoto. Enostavno te pokliče. Ne, jaz sem o njemu govorila že ful časa, še preden sem ga imela. Zdaj imam dva. Enega v službi in enega doma. Inside glas je sestavljen iz treh področij. In sicer en je ta, da se vsako jutro v svojo fotografijo pogledaš, da si lep in zdrav. Jaz sem si dala eno sliko, ki sem bila stara 4 leta. Druga je, da je ta fotografija tudi zvibrirana ob zvoku šamanskega bobna v kristalno rešeto znotraj kristala. In pa, ko jo vbiram, ne, tako gledaš to svojo sliko in si rečem, vedno si rečem, nemam danes uspešen dan. Tretja zgodba je potem, da energetski terapeut da tudi zapis v kristalno mrežo noter in da 4 zapise. En zapis je poslovni uspeh, energija, se pravi osebna rast, ljubezen in pozitivizem. Je informiranost s teboj in z nekim obdobjem, kjer si bil vesel, srečen, zdrav, vitalen. Zgodi se, da ko uporabniki vzamejo to, se sprožijo čustva. So osebe, ki imajo hude glavobole, kar pomeni, da se začnejo vrtinčeti čakra v pravih smerih. So ljudje, ki se sem smelijo. Ena mi je bila zanimiva izkušnja, torej, da odkar ona svoj kozarec uporablja, je čisti mir. Mir in če si miren, se hitreje sestavljajo novi posli. Toliko nekih plasti, ki delajo na vseh ravneh tvojega življenja, ne? Morate pa potegnati, morate žgečkati. Tiste najbolj čustven dogodek predaja. Predaja, ki ljudje to doživijo, ko sami sebe not pogledajo. Gledaš pa res tisto svojo unikatno kodo noter v vodo. To je ta unikatnost na tem izdelku. Tudi se mi zdi, da ga ne more vsak imeti. In je prav tako. Ne, da pridejo v ta krog pravi ljudje. Mogoče je to nekaj, kar te pripelje k tebi, nazaj domov. Gledam se v oči in se spomnim, kdo sem.